Lepo pozdravljeni v reportaži z relija po Španiji. Izjemno hitro je, kot smo od njega navajeni, začel Ivančič v Škodi Fabiji S2000. Napadal je od samega začetka ter si že po dveh hitrostnih preizkušnjah privozil skoraj 10 sekund prednosti pred slabetom v Fabiji Rally 2. Tretji je bil Guček, ki je na prvi hitrostni preizkušnji naredil manjšo napako, vendar se je izvlekel brez večjih težav. Med dvopogonci je favorit za zmago Nik Likar prav tako na prvi hitrostni preizkušnji naredil napako, ki pa ga je stala več kot pol minute. Tako je suvereno povedal velika vrh v Renault Clio. Sledila sta mu Jutršek prav tako v Clio ter Kavčič v Peugeotu 208. V drugem delu relija so se najhitrejši trije malo oddaljili. Vodil je Ivančič, sledila sta mu Sedej in Guček. Vse do 8. hitrostne preizkušnje, kjer je Guček zadel drevo in odstopil. Tretje mesto je tako po koncu drugega dela pripadlo Slabetu. V razredu Rally 4 je Velika vrh nadziral prednost pred ostalimi, z izjemno hitrostjo pa se je Likar vrnil v borbo in zasedel drugo mesto. Tretji je bil Jutršek. Prva hitrostna preizkušnja tretjega dela pa je žal pomenila konec za vodilnega Ivančiča. Na hitrem odseku je zadel ograjo, izgubil nadzor nad avtom, priletel v zid in odstopil. Vodstvo je tako prevzel Sedej v Hyundaiu i20N, ki pa ga do konca relija ni izpustil. Minuto in pol za njim je končal Slabe s Fabio Rally 2, tretji pa je bil Golja v Abarth Grande Puntu razreda S2000, ki je proti koncu relija le našel nekaj hitrosti. Sledili so Velika vrh v Renault Clio Rally 4, Bolčina z dvema generacijama starim Hyundaijem i20 ter Likar, ki je po napaki na prvi hitrostni preizkušnji pokazal, zakaj je glavni favorit za naslov v razredu Rally 4. To pa vseeno niso uradni rezultati. Drugovrščeni Slabej je bil namreč zaradi napačne izbire dirkalnika diskvalificiran. Vseeno je vredno omeniti njegove vožnje, saj je bil tokrat izjemno hiter. Tako je na drugo stopničko stopil Golja. Velika vrh je prvo letošnjo zmago in podium v skupni razvrstitvi izgubil zaradi 15 sekund kazni, ki jo je dobil s sekanjem. Luka Bolčina je tokrat poskrbel za rekord letošnje sezone, saj je dobil kar 55 sekund kazni. Na tretji hitrostni preizkušnji je namreč več vozil ob cesti kot pa po njej. V vsem tem jo je najboljše odnesel Likar. Po kazni za Velika vrh in Bolčino se je namreč povzpel na prvo mesto v razredu Rally 4 in podium v skupni razvrstitvi. Prvič letos smo tako na stopničkah videli dvokolesno gnan dirkalnik. Velika vrh je tako zasedel drugo, Jutršek pa tretje mesto med dvopogonci. V točkovanju je Likar spet povečal prednost. Sledita mu Jutršek in Kavčič, ki je tokrat imel nekaj smole in je po nesreči komaj pripeljal v cilj dirke. V skupnem točkovanju vodi Šan Sedej pred Gučkom in Goljo. Četrti je Cimarmančič, peti pa Vojko Sedej. Do konca sezone nas čakata še dva relija in med vozniki ni še nič odločeno. Imamo pa že prvaka v ekipnem točkovanju in sicer Gazdo Pleha Racing Team. Čestitke! Omeniti pa je potrebno tudi našega mladega brezupa Luko Bolčino, ki je po dolgem času zasedel vidnejšo vrstitev. Zdi se mi, da mu je njegova punca Majda končno pustila nekaj časa več zase in tako je lahko dobro natreniral rally po Španiji. Za konec pa še obvestilo iz ekipe Team Rant, kjer imajo novega sovoznika. Domengolja je namreč po parih slabših rezultatih vrgel ključe stran in se usedel poleg Matevža Ranta. V živo iz Travnika ter Tržiča sva za vas bila iz oddaje Iza Pitboxa, Nejc Jutršek in Alen Goljan.